Mislim, da je to neka nuja v sodobnem svetu. Civilizacija, pa saj slovenska družba, je napredovala do te mere, da se ne ukvarjamo več s tem, koliko je ljudi pismenih. Da se ne ukvarjamo več s tem, ali bo nekdo šel v srednjo šolo ali ne bo šel. Hvala Bogu, leta 2025 smo. Spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta Začuti novo univerzo. Moje ime je Matej Avbelj, sem profesor za evropsko pravo na Novi univerzi in danes, tako kot že prej, se bomo pogovarjali o eni izjemno aktualni temi, ki se še posebej dotika univerz. Univerze smo namreč tiste, ki podajamo novo znanje, vzgajamo nove učenjake. In v preteklosti, zlasti z uvedbo bolonjske reforme, se je v Sloveniji na univerze zgrnilo kar veliko kritike. Rečeno je bilo, da poučevanje na univerzah ni več tisto, kar je bilo, in še posebej to poučevanje ni več tisto, kar je bilo na nivoju doktorskega študija. Nekaka fama, ki se je vzpostavila, je ta, da doktorat danes naredi že vsak. Vsak je dovolj marljiv, priden in vztrajen, posledično pa so te doktorati nizke kakovosti in na ta način ljudje z nizkokakovostnimi doktorati, ko vstopajo na univerze, tudi znižujejo dotedanji nivo visokega znanja in znanosti, ki je na univerzah obstajal in ki so ga predstavljali stari uveljavljeni profesorji. Današnja tema torej je zelo pereča in o tej provokativni tezi se bom pogovarjal z dvema kolegoma, kolegico in kolegom, ki sta doktorska študenta na Novi univerzi, ki pa sta poleg tega, da sta doktorska študenta na Novi univerzi, tudi že zelo aktivna v svojem profesionalnem življenju in ki hkrati svoje znanje, ki ga pridobivata v okviru doktorskega študija na Novi univerzi, že kot asistenta prenašata tudi na bodoče generacije pravnikov na Evropski pravni fakulteti Nove univerze. O provokativni tezi in sicer o tem, kako vidva čutita Novo univerzo, to je tisto uvodno vprašanje, s katerim vedno napadem naše sogovorce, se bom pogovarjal s kolegico Laro Kraljevič, našo doktorsko študentko, tik pred koncem, asistentko in hkrati pravnico v poslovodstvu Slovenskih železnic, ter Sebastianom Svetetom, prav tako naš doktorski študent, asistent za področje pravoznanstva, rimskega prava in strokovni sodelavec na kazensko-pravnem področju na Višjem sodišču v Ljubljani. Torej, Lara, naj začnem s tabo. Prvo vprašanje seveda je, kako ti čutiš Novo univerzo, kako si pravzaprav prišla v naše loge, zakaj si začela študijem, ne samo na doktorskem nivoju, že prej, sploh na Novi univerzi? Ja, jaz sem del Nove univerze že zdaj 9 let. V bistvu sem na Evropski pravni fakulteti konkretno zaključila dodiplomski študij, magistrski študij in zdaj tako, kot si rekel, zaključujem doktorski študij. Zdaj, kaj me je pripeljalo konkretno na Novo univerzo, v bistvu sta bila dva vidika ključna, bi rekla. Prvi vidik, zakaj sem se odločila za Evropsko pravno fakulteto, je bil tako nekako bolj organizacijski. In sicer zelo mi je ustrezal ta način izvajanja predavanj tudi v popoldanskem času, ta neka prilagodljivost, zdaj v zadnjem času tudi te možnost sodelovanja na daljavo oziroma prisotnost na daljavo, ves ta nek način, kjer v bistvu ti omogoča, da v življenju pač hkrati delaš tudi kaj drugega. Jaz bi rekla, da predvsem študij v Ljubljani za veliko večino ljudi je tudi finančno velik zalogaj in jaz sem prepričana, da velika večina študentov hkrati ob študiju tudi dela. Vsi vemo, da to študentsko delo danes ni več kreirano na način, da delaš 10-20 ur na teden, ampak dejansko delaš, kot da bi bil redno zaposlen. In ta nek način tudi možnosti popoldanskih predavanj je meni osebno ful ustrezal. Tako da to je sigurno bil pomemben dejavnik. Zdaj, drug dejavnik je pa bolj oseben, če tako rečem, je pa v bistvu ta
ta neka sprejetost, ki sem jo čutila ob tem, ko sem prišla na novo univerzo, že takrat na te informativne dneve v bistvu, ne. Jaz nikoli nisem se, pa tudi verjamem, da večina mladih danes, ne, v bistvu se nekako nisem dobro počutila nikoli v nekih okoljih, ki bi bila pretirano tako konzervativno, hierarhično urejena, ne, sej seveda mora biti hierarhija, jaz se s tem popolnoma strinjam, ne, ampak ta nek način, kjer nas v bistvu, ne vem, profesori konkretno izzivajo k temu nekemu razmišljanju, ne, da ni nekega zatiranja, če zdaj tako malo grobo rečem, ne, ampak v bistvu ves čas ta nek vključujoč način, pač meni je to res ful ustrezalo, no, in se je izkazalo za super odločitev. Super. Sebastian, kakšna je pa tvoja zgodba? Kaj pa je tebe pripeljalo na novo univerzo, tudi na dodiplomski, ne vem, če na dodiplomski, na podiplomski, pa na doktorski nivo? Ja, tudi sam sem začel svojo zgodbo pravno na novi univerzi, enako na dodiplomskem, magistrskem in zdaj doktorskem študiju. Motiv je bil v principu enak. A ne? Glavno, kar je mene motiviralo, bil sem takrat že v službi, imel sem otroke, družino, kredit. Je bilo to, da študij poteka v popoldanskem času. Ne? Mogoče sem se malo naivno lotil vsega skupaj, nisem šel na informativne dneve, prebral sem nekaj v ljubljanski, mariborski in naši pravni fakulteti, Evropski pravni fakulteti. In glavni motiv je seveda bil to, da so predavanja dostopna tudi zaposlenim, ker sem bil polno zaposlen takrat. Kljub temu, da to ni bil prvotni motiv, sem zelo hitro začutil, da je tukaj neka community, neka skupnost, ki ima zelo veliko enakosti z družino. Ne? En drugega smo poznali, za drugega smo skrbeli, kljub temu, da je bila večina mojih študentov, ki so začeli hkrati študirati kot jaz, a ne mlajših od mene, smo se zelo hitro povezali, zelo hitro smo si začeli deliti zapiske, vtise, kljub temu, da tukaj nimamo skupne menze, smo se dobivali zunaj v lokalih, debatirali o pravnih vprašanjih, obiskovali knjižnico, skupaj študirali. V glavnem res neka povezanost med študenti samimi, pa tudi med profesorji. Profesori so vedeli, kdo smo, poznali so naša imena, sploh če si kaj dal od sebe. Seveda, to je v vsaki organizaciji tako, ne? Če si te težko kdo prepozna, ampak če si bil pripravljen sodelovati, so ti bila vrata na široko odprta, povabili so te k sodelovanju, pa bodi si v časopisih, v raznih aktivnostih fakultete, pri raziskavah in tako naprej. V glavnem, je fakulteta, jaz sem jo začutil tako, in univerza, da deluje na sistem, da te posrka v svoj objem, kako naj temu rečem, in da začneš dihati in živeti z njo. Ni tako, da je polno satelitov, ki pač slučajno se tukaj srečujemo, pobiramo znanje, odhajamo domov in smo indiferentni do tega, kako kot skupnost živimo. Kar je v današnjem času, ko gre vse v smer partikulacije pa izoliranja posameznika, zelo dobrodošlo in se zelo dobro počutil skozi vaš čas študija. In ko sta bila enkrat posrkana in v tem vrtincu študija, se niste preveč upirala in ste rekla, greva do konca, greva študirati tudi na doktorski nivo. Pa me zanima, začel sem s provokativno tezo, ali imata vidva občutek, da ta teza, ki sem jo uvodoma predstavil, torej da je zdaj z bolonjsko reformo se nivo študija itak znižal, da stvari niso več takšne, kakršne so bile, in da še posebej s tem, ko se je doktorat demokratiziral, ker v preteklosti, ne vem, če veste, mogoče ste nekoliko mlajša, je šel na doktorat zgolj tisti, ki se ga je nekdo, ki je bil že zaparkiran na univerzi, izbral kot svojega naslednika. Torej, doktorat je bilo nekaj zelo ekskluzivističnega. Ali sta, ko sta se odločila za svoj doktorski študij, sta bila seznanjena s tem gledanjem, češ, da se zdaj podajata na neko pot, ki morda ni več tako cenjena, kot je bila v preteklosti? Jaz bi rekla, da se nisem s tem ukvarjala, takrat, ko sem se vpisovala na doktorat. Če sem čisto iskrena, je ta odločitev ni bila zelo premišljena. To je bilo moje naslednje podvprašanje. Zakaj se človek sploh odloči za doktorat? Mislim, jaz sem se vpisala na doktorat manj kot 24 ur potem, ko sem magistrirala. Tako da res ni bila premišljena. Ne morem reči, da mi je žal. Ni pa bila premišljena. Nisem se ukvarjala s tem, da bi to bilo zdaj nekaj manj cenjeno. Meni se je zdelo to takrat big deal. Še danes se mi zdi. Mogoče drži to, kar si rekel, ne? Se pravi, da
da je včasih bilo to veliko bolj ekskluzivno, ne? Da je danes doktorjev znanosti bistveno več kot včasih, ampak v bistvu je tudi magistrov več, ne? Pa diplomantov je več, vseh je več, ne? Ampak to je neka posledica razvoja družbe danes, ki jo jaz zelo težko ocenim kot nekaj slabega. Pač meni se zdi to prednost, meni se zdi to nek napredek družbe in meni se zdi to super, ne? Prepričana pa sem, da v bistvu to, katero raven dosežeš, je zelo stvar posameznika, ne? Seveda, ne vem, če se je kdo že na doktorski študij vpisal in si rekel, ja, jaz bom pa dosegel minimum, ne? Seveda, ko se vpišeš na doktorski študij, pač želiš čim višjo raven dosežeš, ne? Koliko ti to uspe, pač je stvar nekega procesa, mentorstva, tebe na koncu, a ne? Ampak ja, jaz bi rekla, da je ta različno doseganje ravni v bistvu že od nekdaj, samo da je včasih bilo manj teh primerov, no. Kaj pa ti misliš, Sebastian? Ti si en tak človek, kolikor se poznava, imaš vedno tudi tako uvit v tradicijo in mi iz rokava streseš kakšen latinski rek, ki pojasni, zakaj je tako, kot je danes že bilo v preteklosti. Torej, kakšen je pa tvoj pogled na demokratizacijo izobraževanja, če temu tako rečeva? Ker si me že izval, ne moram, da ne bi. Ne? Moj pogled je izhaja iz tega teorija sine praxisa. In to mislim, da je temelj, fundament vsega. Gledanje na povečanje števila doktorjev znanosti, kot nekaj slabega ali pa kot nekaj, kar kaže na to, da je raven, ki jo dosegajo, slabša, je, se pravičujem izrazu, ampak verjetno do neke mere sprevrženo razmišljanje. In jaz zelo pozdravljam to, oziroma mislim, da je to neka nuja v sodobnem svetu. Civilizacija, pa saj slovenska družba, je napredovala do te mere, da se ne ukvarjamo več s tem, koliko je ljudi pismenih. Da se ne ukvarjamo več s tem, ali bo nekdo šel v srednjo šolo ali ne bo šel. Hvala Bogu, leta 2025 smo. In pač družba je prišla do nekega razvoja, kjer se ukvarjamo s tem, ok, imamo toliko doktorskih študentov, a obstaja še kakšen postdoktorski študij, da se ljudje še naprej razvijajo. Hvala Bogu, razvija se tehnologija, naše dojemanje družbe, koncepcija in iskati, glede na število sproduciranih doktorjev znanosti, argument, da je pa to zdaj nekaj enostavnega, ker več ljudi to doseže, je pač ni najbolj utemeljeno. Jaz bom rekel, da se mi je zdel pač prehod iz magistrskega na doktorski študij neka normalna evolucija nekoga, ki bi rad o zadevi, o kateri strastno razmišlja, vedel največ oziroma vedel vse, spoznanja resnice, ali pa pač, če to pravo sploh obstaja, ali obstaja samo resnica, ki jo jaz vidim, pač terja od človeka to, da se izpopolni, kar se lahko po svojih najboljših močeh najbolj. In če hočeš dati na področju, na katerem delaš vse od sebe, potem moraš tudi po tej formalni plati pač narediti vse, kar je mogoče. Pa gremo zdaj bolj konkretno na vajine, čisto konkretne življenjske izkušnje z doktoratom. Jaz sem tukaj na tej univerzi tisti, ki ponavadi sprejme doktorske študente na prvo predavanje. Tam jim zelo resno, mogoče celo malo zastrešim v smislu izogibanja nepremišljenim odločitvam za doktorski študij. V tem smislu, da poudarim, da je doktorat tista zadnja faza v posameznikovem družbenem razvoju, tista zadnja faza socializacije na področju znanosti, da je dolžnost posameznika, ki napiše doktorat, da naredi en izveren doprinos k znanosti in da po svoji biti je doktorat zahtevna življenjska odločitev in da je to zahteven podjem. Pa me zanima, kako sta vidva sta, vaju poznam vsak na različnih stopnjah razvoja pisanja doktorske naloge. Lara, ti si zdaj že tik pred koncem. A je bilo težko? Ja, to, da ta odločitev ni bila premišljena, ne pomeni, da ni bila tudi najtežja, ne? Pač potem ta proces, seveda. To pisanje doktorske dizertacije je meni bila ena najtežjih, oziroma najtežja stvar, ki sem se jo lotila do zdaj. Mogoče nasploh, ki se jo bom kadarkoli. Zdaj težka je iz več vidikov, ne? Jaz se spomnim, ko sem tebe zbrala za mentorja, ne?
V bistvu, ko sem prišla prvič k tebi, potem, ko je bila sicer dispozicija že potrjena in pač tudi usklajena med nama, kako sem ti prišla razložiti, da v bistvu sem diplomo in magisterij v bistvu napisala v relativno kratkem času, da je pač moj način tak, da se izoliram nekje na morju ali kjerkoli in da potem imam ta fokus in da jaz to pač spišem v relativno kratkem času, ne. In to je bilo moje izhodišče, kako bom jaz pisala doktorsko, ne. In jaz sem še danes hvaležna, da ti meni v tistem trenutku nisi rekel, daj, lepo te prosim, ne bo ti ratala, ne. Ampak si pustil, si rekel, da ti nimaš nič proti, tudi če bom jaz to relativno v hitrem času spisala, da če bo to dobro, pač je to zate sprejemljivo. No in jaz sem pa res šla na to morje, ne, sem si rezervirala dopust in si vzela zraven knjige, za katere sem mislila, da so vse, ki jih rabim, na koncu sem jih rabila še 400 verjetno, ne. Ampak jaz sem prišla po tistem enem tednu z morja in sem imela napisano naslovnico in čist nič drugega. In meni je bil to tisti prvi nek, če rečem, reality check, ne, koliko bo to težko. Zdaj, kaj bi izpostavila kot najtežje, recimo, ne, pa ne v smislu, da zdaj je to za koga strašita, ne, ampak najtežje je recimo to, da si v bistvu res, ne vem, prepuščen nekako samemu sebi, ne, pa ne v tem smislu, da ti mentorstvo ne bi dalo neke poti ali pa neke pomoči, pa to meni absolutno mentorstvo ful pomagala, ne, ampak mislim, da je point vsega tega, da ti si sam na tej poti in da sam iščeš, kam boš zdaj prišel po tej doktorski poti, ko to pišeš, a ne. To ni tako kot, na primer, ne vem, pri diplomi, načeloma pač imaš nek krog, a ne, oziroma nek obseg, ki veš, da ga moraš obdelati in ko pač prijaš do te zadnje točke, kjer je krog sklenjen, veš, da si končal, ne. Jaz se spomnim, ko sem pisala to dizertacijo, da sem pisala že, ne vem, 3 leta po mojem, a ne, ali pa 2 leti pa pol, napisanih sem imela že, ne vem, 200-250 strani, pa še vedno nisem videla tega, da bo to enkrat konc. Pač res mi je bilo težko in potem ta nek proces, kjer ti ves čas, kjer že 2 leti, na primer, se ukvarjaš z neko temo, ki je relativno ozka v bistvu, ne, samo en delček enega področja pravnega, recimo, ne, in potem po 2 letih odpreš eno knjigo in ugotoviš, da nič ne veš. Pač to je meni bilo, res sem se ful velikrat zlomila in res mi je bilo težko, a ne. V bistvu mislim, da je za razliko, pa ne mislim zdaj kakorkoli to podcenjevalno do diplome ali pa do magisterija, ne. Ampak se mi zdi, da pri magisteriju pa diplomi vseeno je nekako mislim, vsaj moj osebno, no, ne bom zdaj govorila na splošno, moj temeljni cilj bil zelo povezan z, ne vem, financami pa z kariero, a ne, se pravi, ok, rabiš diplomo, če hočeš pač priti na neko delovno mesto, rabiš magisterij, to je zdaj nek standard, se mi zdi ratov, a ne. Pri doktoratu je pa to ful bolj osebna stvar. Res, to je tako ena bitka s samim sabo, kar se tiče discipline, pa motivacije, in če ni to osebna stvar, mislim, da ti to ne more ratati. A se strinjaš s tem, Sebastian? To, kar je Lara omenila, to, da se zlomiš, ta anksioznost, a si to tudi ti začutil kdaj pri sebi, ko si delal na doktorskem študiju? Ker če si, je to normalno, ne? Ker jaz kot večkrat povem svojim študentom, če tega ni, potem ne ustvarjate novega znanja. Ker vaša naloga je, da ko napišete doktorat, naredite izveren doprinos k znanosti. Torej morate najprej priti do spoznanja, da nečesa v bistvu sploh ne veste, da nečesa še ni in da morate potem vi v zvezi s tem zapreti to praznino. Si na podobne težave naletel? Jaz moram reči tukaj, ne, da se globoko strinjam z Laro, ne, in da jaz sem zdaj v tisti fazi, ne, ko je val že prišel čez tebe, te potopil in zdaj iščeš, kje je zgoraj pa kje je spodaj. Ne. Začel sem malo kasneje kot ona, do tistih 300 ali koliko strani, oziroma do tega, da bom jaz zadovoljen s tem, kar iščem, je še kar nekaj časa. Doživljam pa svoje doktorsko delo v bistvu ko nek odnos s partnerjem, ne? Ker to je le relationship, a ne, za 3-4 plus let. Precej naporno. Ne? In pač, ko mine tista začetna faza zaljubljenosti, a ne, ko ugotoviš, ok, mogoče me pa to niti toliko zelo zdaj ne privlači več, ali pa vidim to stvar drugače, ali pa ne vem, ne,
Prebrodaš to krizo, pa se ustvari neko prijateljstvo s svojo temo. Ne? In potem raziskuješ in bereš in nisi nikoli zadovoljen. In še je nekaj napisal. In potem, ko misliš, da si prebral že vseh 400 knjig, ne? Greš iskat še eno. Ta je pa res zadnja. Ne? Ker pravijo, pač, da nekje je treba narediti piko, pa začeti pisati, ne samo razmišljati. Ne? Čeprav jaz bi z veseljem. Ne? In zdaj neka omejitev, neka koncentracija, nek biti zadovoljen s tem, kar si odkril, da se ti pol zgodi po tako letu pa pol, da bi res misliš, da si našel neko izvirno misel, in pol odpreš eno X knjigo, na katero nisi računal, in najdeš to misel tam noter, in potem se ti malo svet podre in potem iščeš, kako boš to zdaj vključil zraven, pa a to sploh paše, a ti koncept sesuje. Zelo pomembno pri vsem skupaj je pa to, kar je Lara rekla, zdaj spet te moje citati, ohranjaj red in red te bo ohranjal. Jaz sem zelo nediscipliniran in če si ne narediš urnika, leta, meseci, tedni, dnevi, ure v dnevu, kako boš to stvar zvozil, potem je to večno odprt projekt lahko, ostane. Hkrati pa velja tudi za temo oziroma za pač nek tisti cilj, ki bi ga rad dosegel, da si tudi tam narediš etape, ali pa tako, ko je študij zdaj oblikovana, da so neki moduli, ki jih boš izpolnjeval, ker vedno pride do nekih sušnih obdobij, saj pri meni trenutno tako je, zato od nje malo več govorim, ko ne veš, kako bi se obrnil, ko nimaš neke izvirne ideje, tole bi rad, oziroma to iščem, kako bom zdaj do tega prišel, in potem rešuješ pač lažje naloge, obravnavaš teorijo, ki je do zdaj že bila, obravnavaš avtorje, ki so se s tem že ukvarjali, primerjaš in potem se ti kaj utrne, pa se stvar premakne naprej. Najhujše, kar se ti lahko zgodi, je to, da tega kolesa ne obrneš, da je suša taka, da pač se mlinsko kolo ne obrne ni kukar, ampak nekaj moš narediti. Gremo še bolj konkretno, ker po moji lastni oceni je najtežja stvar pri doktoratu razviti izvirno idejo in postaviti izvirno 1 ali 2, 3 raziskovalna vprašanja. In zdaj mene zanima, in tukaj lahko tudi malo konkretizirata, o čem sta pravzaprav vedva v vajini nalogi pisala ali pa bosta pisala, kako vam je sploh prišlo na misel, da bi pisala o tem? Kajti, kot vemo, Einsteinu se vedno pripisuje tisto reklo, če bi vedeli, kje se rojevajo najboljše ideje, potem bi vedeli vse. Kako se je vama porodila ideja o vajini temi? Pa mogoče zdaj najprej Sebastian, pa potem Lara. Ja, zdaj zelo poetično bi bilo, da bi rekel potušem ali pa na vece. Ne vem točno kje. O čem bo tvoj doktorat? Zdaj nek delovni naslov, ki terja prevetritev, oziroma sigurno ga bo treba spremeniti, je družbena pogodba kot nadrazlagalni argument. No in kje se človek to spomni? Ne vem, verjetno sem bral odločbe Ustavnega sodišča, v kateri so pisali, da je danes pa družba že na tej stopni in zato je to tako pa tako. In tukaj sem jaz prišel do razmišljanja, da pač to je seveda super, družba se razvija že z tehnološkega vidika, konceptualnega, meje padajo na vseh področjih. Včasih so v Jugoslaviji rekli, samo nam je nebo granica, zdaj še to ni več. In sodišča, oziroma razlagalci prava, običajno so to najvišja sodišča, lahko pa tudi akademija, se sooča s situacijo, ko reče, danes to vidimo drugače, zaradi tega, ker se je družba razvila do te stopne. Zdaj pa, jaz bi pa rad to prijemljivo naredil, da ne bo se mogel posamezen sodnik, sodišče, razlagalec, profesor skriti za dejstvom, ja, pač jaz to tako vidim. In bi rad raziskal to področje do te mere, da bi morda, to zdaj še ne vem, a bom dobil odgovor na to vprašanje, da bi morda prišel do odgovora, ali obstajajo neke merljivi komponente tukaj, po katerih lahko rečemo, ja, družba se je res tako razvila, večina v družbi tako misli, zato bomo tako kreirali razlago prava naprej in končno kaj pravzaprav pravo je. Kaj pa tvoja izvirna ideja in njeno porajanje? Naslov moje doktorske dizertacije je Delitev oblasti v krizi. Vse skupaj se je začelo med covidom. Jaz sem v okviru svoje službe kot pravnica na Slovenskih železnicah, tako kot si rekel, v bistvu se zelo aktivno ukvarjala takrat s temi ukrepi, ki so se
pač takrat uvajali za zajezitev tega virusa. In to je v bistvu tisti 2 leti mojega življenja, sta se vrteli samo okoli tega. In potem je pač sovpadala ta moja odločitev, da sem se odločila za doktorski študij. In jaz sem si želela raziskovati na tem področju, ker se mi je zdelo, da gre za neko edinstveno stvar, ki se nam je pač zgodila odkar sem jaz živa, recimo, a ne. In potem sem začela graditi, kaj pa bi lahko, a ne. Jaz sem recimo tudi magistrsko nalogo v bistvu pisala tudi v povezavi s covidom, sicer skozi to prizmo javnega naročanja, ne, tako da ta področje v bistvu nekako me je zanimalo, vedela sem kar veliko tega že iz službe. Potem pa v bistvu, kako sem prišla pa konkretno do te teme, je bilo pa več dejavnikov. Prvi dejavnik je bil ta, da sem si želela, da si ti mentor. Tako da sem vedela, da moram ta COVID nekako ustavno pravo pripeljati, ne. Zdaj, mogoče, če se navežem na tisto, kar smo se prej pogovarjali, ne, kjer si rekel, da v bistvu ta neka teza, kako so danes doktorati manj vredni pa vse to. Jaz sem si v bistvu pri tem, ko sem si želela, da bi bil ti moj mentor, izhajala iz tega, da sem vedela, da si tako ful zahteven. In da bom s tem, ko si ti zahteven, pač tudi jaz bolj zahtevna do sebe, a ne, zato ker ti ne bom želela poslati nekaj, kar bom že vnaprej vedela, da ne bo okej, ne. No in potem zanimivo mi je bilo, se pravi, te ukrepi vsi v zvezi s covidom, jaz se nisem s tem ukvarjala zdaj v nekem vsebinskem smislu, a so bili primerni ali niso bili primerni v tem res v vsebinskem smislu, ampak predvsem to delovanje te države takrat, ne, se pravi, in potem sem to načelo delitve oblasti, se pravi, vemo, da vsaka veja oblasti oziroma organi v okviru vsake veje oblasti pač izvaja neke svoje pristojnosti pri tem, da država deluje, ne, potem pa, ko pa pride neka kriza nekih večjih razsežnosti, kaj pa zdaj, ne? A so vsi organi ostanejo isti, a imajo vsi iste pristojnosti, a funkcionirajo enako, ne? A bi mogel kdo reagirati drugače, ne? In predvsem to vprašanje, ali ta ustaljeno načelo delitve oblasti z vsemi temi pristojnostmi, ki pač pripadajo posamezni veji, ali je mogoče reševati neko krizo velikih razsežnosti, če vse to imamo, ne? In v tem delu zdaj verjetno, mislim, ne bi šla preveč podrobno, ne? Ampak tukaj sem pol šla čez v bistvu celo zgodovino, ne? Tako, kakor veš, se pravi v bistvu od antike dalje, ne? Ko so se začeli te neki zametki razdeljevanja oblasti, in v bistvu analizirala, kako je bilo v preteklosti, ne, kako se je oblast odzivala v smislu, a se je koncentrirala, a se je decentralizirala, ne, če je pač prišlo do neke krize, in potem sem naredila to študijo primera covida in tako dalje, no, ne bi zdaj še bolj mogoče. Dobro, zdaj pa se dajmo malo iz tega znanstvenega, raziskovalnega oziroma sveta, ki je vezan zgolj na nastajanje doktorske naloge, pogledati še malo v aplikativno smer. Torej, na Novi univerzi se tudi trudimo, da že naše magistrske, še posebej pa doktorske študente vključimo v delo univerze, bodisi kot asistente, torej tiste, ki so kvalitetnejši posamezniki, ki izkažejo nek potencial tudi s svojimi ustreznimi objavami, nastopi, prav tako pa skušamo vas vključevati v naše raziskovalne projekte. Kakšne so bile vajine izkušnje v zvezi s tem na tem področju in ali je bila ta sinergija z asistenturo, ki jo izvajata, z tem in onim raziskovalnim projektom, v katerega sta bila vključena, a je bilo to dobrodošlo pri tej doktorski socializaciji, pri rasti doktorskega študenta? Sebastian? Ja, definitivno je bilo, a ne? Zaradi tega, ker to, da si asistenta, ne, te do neke mere vodi oziroma sili v to, da si dosleden pri temu, kaj govoriš oziroma temu, kaj predavaš, da točno veš, da obvladaš področje, na katerem deluješ, ne samo, da si v njem dober, ampak moraš poznati odgovor plus glede na študente, a ne. In jaz recimo sem bil prej tutor za pravoznanstvo kot magistrski študent pa prej še, a ne. In zdaj sem asistent za pravoznanstvo, kjer se predvsem ukvarjamo z razlago, a ne? Z metodami razlage, obvezni razlagalni argumenti, in to je področje, na katerem raziskujem že ves čas. A ne? Moja diplomska, moja magistrska naloga je šla v to smer nekako
in moja doktorska tudi gre v to smer. In ko je to vse skupaj povezano v nek življenjski slog, ne, ampak v nek način življenja, ne vem, je to eno na drugo sinergično vpliva. Tudi moje delo na sodišču je v bistvu precej povezano z razlago. In to se potem pozitivno odslikava tudi na doktorskem delu. Kljub temu, da so pač področja niso povsem pokrita. Zdaj kazensko pravo v službi, pravoznanstvo so neke osnove kot asistenta, doktorsko pa pač. Ampak včasih lahko kakšno novo spoznanje, ki ga pri študiju literature na doktorskem študiju dobiš, lahko deliš študenti tudi povsem aplikativno, ali pa tudi službe, zdaj ne konkretnih primerov, ampak kakšno vprašanje se da posplošiti, abstrahirati in ga potem deliti z študenti in pač jim odpreti neko širše polje razmišljanja. Ja, jaz bi se strinjala, v bistvu ta asistentura, če temu tako rečem, je meni bistveno pomagala na nek način, da sem bolj razvijala to idejo o tem, o čemer sem pisala. To načelo delitve oblasti, tak del ustavnega prava, kjer pač s čimer se študenti prvih letnikov na Evropski pravni fakulteti srečajo. In na koncu je meni ta nek dialog z njimi, če tako rečem, ki so še čist blank page, kjer pač v bistvu ne vejo nič še v bistvu, oziroma pač relativno malo, v prvem letniku, to je prvi semester prvega letnika, če bi iz sebe izhajalo absolutno malo, in te neki pogovori z njimi, te neki skupni pregled nekih primerov, mogoče, ti na nek tak nedolžen način, če rečem, odprejo to neko novo videnje, neke situacije, ker ko ti pišeš doktorsko dizertacijo, ti to toliko že zakompliciraš, toliko že greš v neke podrobnosti, da je včasih ta nek, kako naj rečem, korak nazaj, da pa se pogovoriš z nekom, ki pa mogoče ne poznaš vseh podrobnosti, še ni pogledal cele zgodovine od antike dalje, je lahko ful koristen. Zdaj te drugi neki projekti, ki si jih omenil, pa tudi seveda, meni konkretno je recimo velik plus bil ta, da sem spoznala v okviru teh projektov neke ljudi, neke velike osebe, če tako rečem, tudi na nekih položajih z nekimi posebnimi, bodisi političnimi izkušnjami ali kakorkoli, ki so v bistvu so se izkazali tudi kot zelo dobri sogovorniki pri tem mojem raziskovalnem delu v okviru doktorske. Seveda, na eni strani se je, tako kot sem rekla, pač zelo koristno pogovarjati z nekimi ljudmi, ki mogoče nimajo še ful izkušenj, seveda pa pogovor z nekom, ki pa, ne vem, je bil na raznih organov v okviru te delitve oblasti, pa ima pač neke izkušnje iz prve roke, so pa meni tudi bile zelo pomembne ali pa zelo velik plus pri pisanju. Tako da absolutno sem imela veliko koristi od vsega, v kar sem bila vključena. No, pa te ne bomo samo hvalili. Kaj ste pa mogoče pogrešala pri doktorskem študiju na Novi univerzi? So kakšni elementi, kjer bi si želela, da je nečesa več? Zdaj ne manj, da smo manj zahtevni, v to smer ne gremo, pa da je bilo česa več z vidika univerze, da je bilo še kaj drugače, kar bi izboljšalo to doktorsko izkušnjo. Zdaj boš sicer rekel, da hvalim spet, ampak meni se zdijo zelo dobrodošli ti doktorski seminarji, ki so zdaj uvedeni, mislim, že nekaj časa, zato, ker to res skupaj s celotno komisijo, ne samo z mentorjem, prevetri oziroma pripelje doktorskega študenta do tega, da res postavi nek robusten teoretičen, pa nasploh okvir svoje naloge. In to, pač, ko pridejo vzponi in padci, je veliko lažje to vladati, če to imaš. Jaz sem po naravi tak, da se rad družim pa debatiram. Misli se porajajo takrat, ko jih delim s kom. In bi mi bilo dobrodošlo, da bi bilo tega še več. Da recimo, ne vem, predstavitev osnutka ali pa dispozicije, ali pa potem pregleda dela, ne bi bil v smislu predstavitve pa komentarjev na njo, ampak da bi to bil nek bolj fluiden ali pa dolgotrajnejši proces z vsemi 3 člani komisije, ne samo z mentorjem. Seveda pač to zahteva
druge stvari zade, ampak povsem druge ideje ali pa povsem drugi zorni koti se lahko pojavijo, kot jih ima recimo mentor pa jaz, ki smo nekako istih misli. Tako da to je ena stvar, ki bi jo jaz vidim kot plus, če bi se to še dodalo, ali pa nek manko, ki sem ga čutil. No, ne vem. Se strinjam, to je tudi praksa na tujih vodilnih univerzah, kjer doktorski študij je tudi se dogaja znotraj skupnosti doktorskih študentov, ki se učijo drug od drugega. Najprej spoznajo, kako nič ne znajo, kot si rekla, in potem drug drugega tudi izzivajo v smeri tega, da svoje znanje, svoje teorije poglabljajo. Tvoj predlog, česa bi lahko bilo več ali pa drugače? Mislim, jaz za razliko, naprimer, tako kot je Sebastian rekel, sem bistveno bolj mogoče individualist, no. Nisem, se tudi jaz rada družim, no, ampak imam ta nek način dela manj timski, če tako rečem, in bi težko rekla, da bi mi to preveč pomagalo. Jaz celo mislim zase, da da sem bistveno boljša takrat, ko slišim manj teh nekih predlogov. Jaz recimo spomnim konkretno, ko sem začela s pisanjem doktorske in sem našla eno knjigo enega slovenskega, pač enega profesorja našega, kjer je zelo podrobno tudi obravnaval to dosti podobno temo moji, in jaz sem to knjigo zaprla in sem jo dala na stran in sem rekla, da tega ne bom več odprla. Zato, ker me je bilo strah, da če bom to zdaj prebrala, da jaz ne bom znala iti izven tega, da bo to zdaj vse, kar jaz vem, in ne bom imela ideje, kaj bi pa še lahko. Tako da ta del bi težko rekla, da bi meni konkretno ful pomagal. Jaz ful rabim te neke mogoče samostojnosti, da sebe izzovem, da se naučim pač nekaj razmišljati. Drugače pa mogoče te projekti, ki smo jih omenili, jaz mislim, da jih je veliko. Zdaj konkretno jaz sem bila vključena v te, za katere sem pač mi je dopuščal čas, če upoštevam še pač mojo redno službo in vse skupaj. Če bi bila pa zdaj konkretno res tisti doktorski študent v smislu nekega mladega raziskovalca, ki pa ne bi imela neke redne zaposlitve, bi pa verjetno si tudi jaz želela več. Ampak zase zdaj konkretno, za moj primer ne morem tega trditi. V redu. Zdaj smo naredili eno tako za splošno javnost, smo malo challengeirali tezo o tem, da je doktorat morda preprosta zgodba, potem smo naredili eno tako sociologijo doktorskega študija, pokazali smo težke, prijetne plati. Zdaj pa čist na koncu, ker počasi nas bo čas začel preganjati, recimo, da vaju povabim v tisti moj prvi modul, ki ga imam za doktorske študente, ko pridejo, kot si rekla, kot blank page, polni upanja in pričakovanj in potem povemo, kako te stvari tečejo po pravilniških določilih in po vseh stopničkah, ki jih morajo prehoditi. In tam jaz razlagam o svojih izkušnjah, dobrih in slabih plateh, dobrih in slabih praksah, tiste, ki jih je treba gojiti, in tistih praks, ki si jih je treba izogibati, če bi vaju povabil. In bi vaju prosil, rekoč, Lara, Sebastian, zdaj pa tukaj imata to blank page doktorsko novo nastajajočo skupnost. Kaj bi rekla, katere so dobre prakse doktorskega študija iz lastne izkušnje in kaj je tisto, česar naj ne ponovijo? Tista past tistih slabih praks, v katere sta mogoče vidva padla, pa želita drugim povedati, da se naj jih izognejo. Najprej Sebastian, pa bo imela Lara zadnjo besedo, kot se spodobi. To je zelo džentelmensko. Ja. Zelo dobra praksa je to, da si narediš načrt. To sem že prej omenil, se pravi, ohranjaj red te bo ohranjal. Naredi si načrt, koliko časa si pripravljen za to vzeti in računaj, da bo to trajalo plus leto ali dve. Potem si naredi načrt, kako boš to v praksi izvedel. Kdaj boš bral, kdaj boš delal, čist oprijemljiv načrt. Se pravi, v tednu imam 7 dni, take so moje obveznosti, toliko imam časa. Jaz to tudi študentom na vajah povem, dajte si najprej pogledati, koliko imate literature, kaj vse morate naštudirati, pa si naredite plan, kdaj boste šli na kjer izpit, pa začnite brati. In isto je pri doktorskem študiju, če ti nimaš vsaj grobega načrta, seveda se načrt za bitko sesuje pri prvem strelu, ampak vsaj nekaj moraš imeti, da se lahko primeš. Slaba stvar, ne nalagajte si večjih obveznosti v tem času, ki ste ga namenili za doktorski študij. Ne vzeti prevelikih pavz vmes. Jaz sem vmes delal PDI, to se je izkazalo kot ne preveč
dobra stvar, zaradi tega, ker imam zdaj en velik gap vmes in se moram nazaj spraviti v mut, da bom začel. A ne? Pozitivna stvar, ki jo pa še lahko izpostavim, da ta sendvič lepo zapakiram, je pa to, imejte čim boljši v narekovajih odnos z mentorjem. Z mentorjem neprestano preoprašujte, komunicirajte, biti odprt že v štartu za spremembe. Ne? Neka ideja je v glavi, ampak pač diamant se oblikuje tako, da se zbrusa. Ne? Jaz bi rekla, da je najbolj pomembno, da se najprej, da sprejmeš bolj premišljeno odločitev, kot sem jo jaz, da se v bistvu prej vprašaš, zakaj. Ne? Se pravi, zakaj si jaz to želim. In da v bistvu pol slediš temu. A ne? Se pravi, to, tako kot sem na začetku povedala, to mora biti nek osebni motiv, ne? Se pravi, neko, ne vem, bodi si doseganje nekega osebnega zadovoljstva, zraven katerega pač pride še ta naziv in vse to. A ne? In rekla bi, da dobra praksa, tako kot je Sebastian rekel, absolutno organiziranost, ne? Absolutno rabaš plan, absolutno si moraš spisati, ja, lahko je to v urah, lahko je to v dnevih, lahko je to, ampak itak se bo podaril, to vsi vemo, ne? Zato ker pač življenje gre hkrati dalje, ne? Med tem pisanjem in seveda pridejo pač neke nepredvidljive situacije in v tistem trenutku je zelo pomembno, da si tudi to dopustiš v bistvu, ne? Jaz se spomnim, da sem se ogromnokrat pač zlomila, zato ker sem ugotovila, da pač ne bom mogla ta vikend napisati in mi je to se zdelo kot konec sveta, ne? Ampak potem, ko so mi pa moji bližnji recimo rekli, pa dobro je, Lara, ne? Pač pa boš naslednji vikend, to me še bolj razjezilo, ne? Zato ker ne bom, ne? Ta vikend bom, ne? Predvsem pa dve stvari, ki se meni zdita recimo bistveni pri tem pisanju doktorata, je to, da se naučiš te ponižnosti, da pač nikoli ne boš vedel vsega, da je ravno v tem čar, ne? Da raziskuješ nekaj, o čemer ne moreš vedeti vsega in pač iščeš ta nek delček, ki ga boš vzel za svojega, ne? V bistvu, in bo to ta tvoj doprinos. Druga stvar bi pa rekla, da se naučiš pač te res absolutno discipline, ki je predpogoj za to, da lahko sploh sanjaš o tem, da prideš do konca. No. Hvala lepa za te vajne odgovore. Prepričan sem, da tisti, ki nas bodo gledali in poslušali, bodo lahko ugotovili, da doktorat ni lahka stvar, da pa je še slabše zelo lahkotno kritizirati tiste, ki so se odločili za doktorski študij v današnjih dneh, še posebej, če tega ne počno tako znotraj svoje kariere mladega raziskovalca, da to počno ob sicer svojih redni zaposlitvi. To je nekaj, kar zdaj omogoča bolj demokratična znanost, ki ni omejena samo na neke stare vplivne kroge. Danes smo slišali veliko dobrih in slabih praks, nasvetov, kako krepiti prve, izogibati se drugim. In tista beseda, ki je meni tu ostala zelo blizu srca, je bila beseda ponižnost. Ne? Ponižnost, kako malo, še posebej že, ko zaključujemo tudi doktorski študij, v resnici vemo, in če tako ravnamo tudi v javni sferi, ko ocenjujemo trud tistih, ki delajo doktorske študije, če jih bi ocenjevali bolj ponižno, ne bi tako kritično in pavšalno kritizirali trud teh ljudi. Upam, da bo v bodoče drugače in da svojo razpravo danes nismo odvrnili tistih, ki bi želeli napisati doktorat. Naš namen je bil prej obraten. Hvala lepa. Hvala tudi tebi.